Evo, dragi moji, čas je za četrto napoved za švic mikrofona. Iščemo našo glasbeno gostjo. Pa meni se zdi, da sem prav prišla. Oživjo, dobar tek. Hvala. Sliši se dober. Ali je to Minka? Malo si bomo pomagali z najčotom. Minka! Čau! Čau! Jaz sem prišla, ker vem, da danes nekaj vadiš tu. Da. Pa na night shotu sva, veš, zato je malo temno. Ampak prav fajn zgleda. Dej, Minka, napoved morava narediti. V četrtek boš na švicu mikrofona s svojimi prijatelji. Da. Povej mi, kako bo zgledal. A lahko izdamo že, ali bomo pustili, da je presenečenje? Ja, ne vem. Tako, v bistvu, kaj naj izdam? Ne, besedila mi... Mislim, sproti padajo na pamet, tako da upam, da ne bo nič novega od danes do četrtka, ampak to... Jaz pa upam, da bo kaj novega. No, dobro, no. Lahko improviziraš. Bo. Ja, bom probala, samo čas se ne znam ustaviti pojem. Tudi prav, tudi prav. Ja, prav, drugače pa kaj ne rečem tako, ne vem, tudi, mislim... Bodo prišli pač gostje, predvsem po mojem bodo gostje in gosti seveda, verjetno v publiki bo več še gostov, a ne, tako pričakujem eno še violinistko, zelo zanimivo, ne, potem pa vokalistko, ne, potem pa sebe bom odnesla itak. Pa... A boš harmonko tudi prinesla? Ja, harmonko, ali da tega pa ne bom, to pa ne. Tam je tako, veš, tam je tako domača naloga, vedno tako. Kakšno gostjo bomo imeli, prav the best bo. Dobro tek še enkrat. Torej, v četrtek se vidimo 15 do 8 v studiju 141 na Vesti, Poljanska 6. Pridite, ne zamuditi, ker bo zelo zabavno. Obljubim.